Poglejte, če danes nekdo ukrade pašteto, policisti izpolnijo 73 podatkov na 5 straneh. Ta izdelek poštapa 50 centov. Se s tem ukvarjajo koliko? Kako uro? In država zapravi 10 evrov, ali koliko že. In zato, da potem to živc to vrže v koze smeti. In reče, to ne bomo preganjali. Na realni primer. Malo hujša zadeva, nekaj, recimo nekaj 10 evrov, ne? Policisti spavne na realnih 16 strani. Ali 214 podatkov in rubriki spavne. Zakaj pa? Kaj ima država od tega? Če boste plačali plačilni nalog z neko malo prekoračitev hitrosti, vam bo policist izdal plačilni nalog, ki ga bo izpolneval 15 do 20 minut, izpolnil bo 42 rubrik na 2 straneh. Če pa bo to posredno ugotovljen prekršek, bo pa izpolnil 47 rubrik na 3 straneh. Kaj mislim narediti, bo to vprašali. Že sem naročil, bomo pa še dali usmeritve, da čim prej, v najkrajšem času, ministrstvo za pravosodje, to bomo dal pobudo pravosodju, spremeni ustrezno zakonodajo. A je to zakon kazenske postopke, a je to zakon kazenski zakonik, ali pa to zakon o prekrških. Mene zanima kaj, zanima me cilj. In cilj je jasno. Ukinti to vrstno neumno, resnično neumno administriranje. Policista rabimo na terenu, rabimo ga v preventivi, rabimo ga v akciji, če želite, in ne za pisalno mizo. In to bo tudi eden od ciljev.